Pozdravljeni, ne boste verjeli, kaj se je zgodilo. Sosedova psička je pobegnila. Ustrašila se je pokane petard in se zatekla k neznancem. Škoda, da sosed ni prej dal psički ovratnice z ugraviranimi številkami, svojo številko in ženino. Mi smo mu pri tem takoj priskočili na pomoč in ko se naslednjič to zgodi, bo lahko najditelj takoj poklical in mu povedal, da je kuža na varnem. Vse skrbi se ne bojo ponovile. Če ste tudi vi lastnik psička ali psičke, pomislite na njih in opremite jih z ovratnicami s telefonsko. Thank you.